Mi košarkari, Maribor Meser in strokovni štab vabimo gledalce, da se pokažejo tukaj v dvorani v 20. uri v soboto zvečer in nas podpirajo k novi zmagi. O tekmi lahko rečem samo, da se pripravljamo kot za vsako drugo. Ekipa Laškega nam ni neznanka, jih dobro poznamo, saj smo se pomerili že z njimi dvakrat v pokalu in v ligaškem delu. Trikrat smo jih zmagali, ta tekma ne bo lahka in zato vabim, da se gledalci odzovejo čim večje število.